Trbovlje so zagotovo najbolj robotsko slovensko mesto. Tam že vrsto let pripravljajo festival novomedijske kulture Speculum Artium. V prostorih nekdanje Iskre pa deluje tudi podjetniški pospeševalnik Katapult. Tam so pod vodstvom doktorice Maše Jazbec vzpostavili tudi poseben robotski laboratorij, ker se jim je nedavno pridružil tudi najmodernejši robotski pes, ki že dirja po pločnikih in travnikih. Že tretje leto pa v Trbovljah organizirajo poletni inženirski kamp. Na pobudo visokotehnološkega podjetja Devesoft, ki je seveda v ozadju večine tamkajšnjih prebojnih projektov, je po besedah vodje organizacije Darje Jerič v Zasavje prišlo doslej največ mladih. Torej gre za tretjo edicijo Summer Campa, kak bom rekla, zabavnega in po eni strani zelo tehnično usmerjenega izobraževalnega dogodka. Leto smo torej, imamo največje število udeležencev, 34 se jih je prijavilo in prišlo v Trbovlje v Slovenijo. Mentorska ekipa se pa znam reči, ne, skoraj tako velika, bom rekla, okoli 25 inženirjev oziroma sodelavcev. Prvi avgustovski teden so tako v modernih prostorih Katapulta, kjer za sproščanje med miselnimi vihari ne manjkajo klavir, ročni nogomet in biljard, od jutra do večera ustvarjali mladi iz Francije, Italije, Nemčije, pa Španije, Avstrije, Poljske, Nizozemske in seveda Slovenije. Pridružil sem se jim na predstavitvi njihovih projektov. Udeleženci poletne robotske šole so bili naključno sestavljeni v 5 ekip. Njihov cilj je bil z veščinami mehatronike, programiranja in 3D tiskanja sestaviti čim bolj funkcionalno in prepričljivo robotsko glavo z živalskim motivom. Can you explain a little bit more? Who is this and what is this? He's Coyote, cartoon. Španska študentka Anem je predstavila robotsko glavo Coyota. Njena ekipa je lik iz risanke skušala čim bolj robotizirati. Tako je premikal oči, nos, ušesa in lica. S kolegicami in kolegi so se lotili kompleksnega dela. Najprej so morali natančno izrisati ogrodje in ga natisniti. Sledilo je programiranje, s katerim so predvideli različne gibe njihove kojotske glave, ki so jo vodili s pomočjo posebnega termostata, občutljivega na temperaturo. Glavo so morali izdelati tudi kot lutko oziroma maskoto iz blaga. Naloga je bila zelo kompleksna, saj so se člani ekip prvič spoznali šele v Trbovljah. Znotraj inženirstva pa zastopajo tudi zelo različne profile, zato se jim nekateri postopki predstavljali ogromen izziv, a jim je uspelo, tudi v pomoči mentorjev in kolegov iz drugih ekip. I'm a mechatronics engineer. I've just finished my degree. Ane je sicer končala prvo stopnjo študija mehatronike. We work in the train. Ukvarja se senzori in je sodelovala v projektih s testiranjem vlakov v domači baski, tako da se je s kompleksnim znanjem spoznavala že v praksi. Can you tell us what are you doing now? This is one instrument. So what I'm doing right now? Yeah, so with Vid we have decided that we want to 3D print a violin. We want to give it as a gift to Jura. Etoreja Sicilije sem zmotil med brušenjem s 3D tiskalnikom natisnjene violine. Eto, kot so ga klicali v Trbovljah, je star komaj 13 let. Marsikdo ga zaradi nadarjenosti označuje kar za nekakšnega inženirskega Mozarta. Šola se nadaljavo, o pomoči staršev se aktivno vključuje v različne robotske in inženirske kampe po Evropi. Yeah, so I've been the leader of group 5. The animal we made is a fox. Navkljub prostnim letom je bil Eto vodja ekipe. Izdelali so robotsko glavo lisice, ki je tudi premikala oči, nos, ušesa. Probably the hardest part was
Največji izziv jim je predstavljalo programiranje, sicer pa Eto, ki za 13-letnika deluje najverjetno samozavestno in je vse skozi podbudnim očesom italijanskega mentorja, svojo prihodnost vidi morda tudi na področju robotike, zanimata pa ga tudi aeroastronautika in elektronika. Vse skozi pa se je med mladimi ustvarjalci robotskih glav smukal tudi prav poseben gost iz Italije. Ciao a tutti quanti, io sono Alvaro Vassari e mi occupo di animatronica. Ho lavorato tanti anni per il cinema. Alvaro Passeri je 73-letni strokovnjak za animatroniko. Proslavil se kot filmski ustvarjalec. S svojimi kreacijami, animacijami in posebnimi efekti je sodeloval celo s Hollywoodom. V svojem rimskem studiju pa je med drugim izdelal robota Leonarda da Vincija in pa robotsko glasbeno skupino, ki igra na resnične instrumente. Perché l'animatronica è praticamente la robotica applicata agli effetti speciali. Animatronika je robotika nadgrajena s posebnimi efekti, je bistvo izpostavil italijanski mentor, ki je imel na vhodu v katapult svoj mini laboratorij. Na mizi je v svet zrla humanoidna človeška glava, z rezervnim očesom in zobmi, ter na mizi zbolj industrijsko človeško roko. Oh, inside the head there are 24 servos. Alvaro je demonstriral, kako deluje 24 servo motorje v robotski glavi. For example, you see the ice brows, this side, other side is another one. You move manually as a little bit difficult. Še kar realistično kožo in lasmi prekrita človeška robotska glava je začela premikati oči in obrvi, se kremžiti, spreminjati obliko ustnic. Open, closed, and other movement is very difficult. I have the tongue inside the tongue. Alvaro Passeri je mlade robotike naučil, kako izdelati prepričljivo živalsko podobo robota. Zato se je v Trbovljah tudi na veliko krojilo in šivalo. Zaradi napredka računalniške tehnologije v filmski industriji že skoraj 20 let ne potrebujejo več njegovih uslug. Zelo rad pa svoje izkušnje in zgodbe prenaša na študente. So they understand. Many this guy mechanical engineers. And for me it's incredible. Incredible. Med petimi projekti živalskih robotskih glav je strokovna komisija izbrala najboljše. Vodja zmagovalne skupine je bil Jure Šante iz Laškega, ki je junija maturiral na celjski gimnaziji Center. Jeseni pa se odpravlja na študij fizike v Maribor. Ja, Jure, pa če mi sam poveš, kdo je to? To naj bi pač predstavljal Medvedka Puja. Smo hoteli nekako to pač vzdružiti. To neko pomembnost okolja, ne, in seveda pač pokazal tudi nek pomen čebel in seveda živali, ogroženosti živali. Potem oba po eni strani pa tudi za nekak širšo javnost, da se vidi nekak ta, da je pač všečen robot. Zato tega smo se odločili za Medvedka Puja. Seveda smo se odločili, kako bomo sestavili robota, potem pa smo začeli z 3D modeliranjem mehanizma. Ko smo imeli mehanizem, smo potem začeli razmišljati, kako bi vse skupaj povezali. Seveda smo imeli malo težav. Največ smo imeli težav za tega, ker mehanizem za oči in usta niso bila primerna glavi, smo mogli malo modelirati, kako bomo vse skupaj povezali. Potem pa seveda zraven razmišljati, na katere meritve se bo robot odzival. Ne? In tako smo naredili 3 meritve na temperaturo, vibracijo oziroma pospešek in pa na zvok. Zdaj, robot se odzival, ne, z ušesi, očmi, pa tudi kimo, ja, oziroma odkimavo, ne? Oziroma na vibracijo, torej za pospeškom mirom, se je robot odzival, da je premikal oči levo in desno, prav tako ušesa, in je tako iskal čebele oziroma med, oziroma Medvedek Puj iskal med, ki ga bo dobil, ker si vemo, ne, da je Medvedek Puj se rad prehnjuje z medom. Potem na zvok, smo želeli pokazati, ko najde med, je polno veselje in potem je njegovo premikanje glave prikazovalo nekakšen ples. Z merilnikom za temperaturo pa smo želeli prikazati, da medvedje po zimi odidejo v hibernacijo, zato smo vzeli led in ko temperatura pade pod 5 stopinj, gre nekakšen spanec oziroma hibernacija.
Jure, kako je bilo delati v taki mednarodni ekipi? Ne? Če se prav razumem, vi se prej niste poznali oziroma ste se prvič srečali tukaj, različni profili ste in ste pač morali od ideje do izvedbe narediti. Bilo je zanimivo. Bila smo, jaz se ukvarjam bolj s fizikom, bila je še zdaj mene iz Slovenije Lina, ki se ukvarja s programiranjem. Potem smo bili pa tukaj trije aerospace inženiri oziroma inženiri za aviatiko in je bilo zanimivo, kako imajo še poleg svojega znanja še tudi to znanje modeliranja, rečemo za 3D modeliranjem, potem pa tudi, ne vem, kako se prilagajajo, vse skupaj povezati. Tudi velik zelkaj je bil vse časovna organizacija, da smo zaključili pravočasno in ja, na koncu smo bili zelo ponosni, da vse deluje. Jure je že pred časom prepoznalo podjetje Devesoft in ga vključilo v svoj sklad akrobatov, saj je svojim znanjem navduševal že v gimnaziji. V šoli sta bila, tudi še daj smo ekipa, sodelujemo Tjaž, Esih in Alen Labohar, sodelujemo skupaj, napisali smo tudi 3 strokovne članke iz fizike, kar se nam zdi z gimnazijo velik dosežek. Ukvarjamo se prav z iziskovanjem fizike, naprimer preučevali smo od kvantnih problemov do mehaniko tekočin, različne probleme in kako se obisiti lotiti problemov, kateri merilnik uporabiti to in to sem zdaj tudi najlažji v cel proces operacije doprineseno. Pri fiziki je ravno to čar povezovanje teorije s praksom. Zato je, ker sem, ne vem, to, da dobiš ti, ne vem, tezo, za katero narediš teorijo, ki ti potrdi eksperiment, je nekaj najlepšega, kar lahko tudi v raziskovalnem svetu dosežeš. In tu, da pridemo iz začetnega koncepta, ki je samo na listu papirja, do končnega produkta, se mi zdi nekaj najbolj zanimivega in interesantnega v današnjem svetu. Seveda pa ni slučaj, da je že 3. poletni tabor potekal pod pokroviteljstvom visokotehnološkega podjetja Devesoft, kjer veliko vlagajo v izobraževanje bodočih generacij strokovnjakov, ki bodo kreirali tehnološki razvoj človeštva. Tudi iz Trbovelj, saj Devesoft s svojimi merilnimi instrumenti sodeluje pri nekaterih najbolj prebojnih projektih, na primer pri vesoljskih tehnologijah. First of all, I would really like to congratulate to all the teams. Zaključne predstavitve si je ogledal tudi ustanovitelj podjetja Jure Knez. Ja, ideja o poletnih kampih je dejansko prišla iz strani naših prodajalcev, da bi vključili študente v naše življenje in pokazali, kaj delamo, da bi pokazali bolj, kako se dela res na produktih, kako se dela razvoj in vedno iz leta v leto smo presenečeni na to, kako najtežje naloge študenti z ekipnim duhom in voljo resnično izpeljejo do konca. To, da naredijo v parih dneh robota, robotsko glavo, animirajo karakter, je dejansko naravnost neverjetna. Kaj vas morda najbolj navdušuje pri teh mladih bodočih inženjerih? Ja, jaz mislim, da so ti mladi, ki preživljajo svoj čas med poletjem na takšnih dogodkih, na takšnih kampih, tisti, ki bodo v prihodnosti krojili usodo, mogoče tudi zemlje našega planeta. Zato se mi zdi prav, da dobijo kar največ znanja, najboljšo izobrazbo, da jim lahko ponudimo nekaj tistega malega, kar smo se naučili in tako delimo svoje znanje tudi z njimi. To pomeni seveda tudi določen vložek podjetja. Ne? To je del vaše strategije, zagotovo je to naložba v prihodnost. Ja, prav gotovo. V preteklosti smo imeli že primere, ko so mladi študenti, pa tudi tisti, ki so uporabljali Devesoftovo merilno opremo, zamenjali podjetje, potem smo dobili nove stranke, zaradi tega, ker so pač zadovoljni s tem, kar vidijo, zadovoljni z načinom delovanja podjetja. To želimo nekako tudi še bolj spodbujati že med mladimi, med tistimi, ki še iščejo na svoji poslovni poti. No, lahko poveste kaj več o tem merilnem instrumentu Obsidian, ne, se imenuje. Kakšna bo njegova prihodnost oziroma kakšen je cilj? Ja, Obsidian je nova platforma, kjer smo prvič po 25 letih naredili merilni inštrument, ki ne potrebuje računalnika, ki je samostojna naprava. Seveda je v prvi fazi namenjena za meritve, vendar ponuja tudi veliko več. Je lahko tudi krmilni,
sistem in prav to nalogo smo tudi dali študentom, da nekako poskušajo uporabiti obzidjan kot krmilnik. Tu seveda je v zgodnji fazi razvoja precej težav z uporabo, ampak to je tudi ena tista stvar, ki sem jo želel, da jo študenti vidijo, da morajo za to, da je produkt res dober, da je res uporaben, nameniti veliko časa. Zadnjih 10% vzame 90% časa. Jurek, nisem ob koncu, tam v sosednjem laboratoriju sem prejle videl malega princa, robotka. To je bil del presenečenja, ne? Za vašo okroglo rojstnodnevno obletnico pred nekaj dnevi. Mali princ je tisti, ne, v robotski in tudi v literarni izdaji, ki vas inspirira in vas bo najbrž tudi po tej rojstnodnevni prelomnici še naprej. Ja, Mali princ je eden izmed tistih junakov, na osnovi katerega je zgrajen Devesoft. Mogoče je tak citat, ki mi je bil vedno všeč, pa morda ni nerbo znanje, da v življenju je več poti, nič ni narobe, da pogledaš, preveriš obe, da se malo sprehodiš, ampak potem, ko si izbereš eno, pa hodiš po njej in ne gledaš nazaj, kaj bi bilo, če bi bilo, če bi izbral drugo. Tako da mislim, da to tudi velja tako osebno, kot za podjetje, kot za državo in me res veseli, da so kolegi in kolegice takšni, da dejansko ustvarijo nekaj takega čisto izven rednega dela za to, da pokažejo en res tist ekipni duh in pa sodelovanje in pa veselje pri delu. To become a good engineer, you must think a bit like the little prince. Always curious, always asking questions. Study hard, solve lots of problems and never stop learning. Robotskemu malemu princu in najnovejšemu robotskemu psu Mobiju so se po tokratni mednarodni poletni šoli pridružili še v Trbovljah spočeti robotski čmrl, kojot, lisica in dva medveda. Mnogi izmed njihovih ustvarjalcev bodo prav gotovo krojili inženirsko prihodnost v Sloveniji in Evropi. Most importantly, keep the wonder of discovery alive in your heart.